Kaj bova o vonju povedali? Saden, ne? Ja. Zelo kompleksen, hkrati mladosten in saden. To Evo se se meni že zdi, tudi no. malo bolj zrelo sadje. Ja, Precej zrelo je. ni več tako sveže rdeče. Ne. Kar je tudi po eni strani posledica zrelosti grozdja. Čeprav se mi zdi, da tudi v teh časih je mogoče lažje, tudi že pred mano je kar nekaj starejših vinark, ki so bile tiste, ki so prebile let. Pa tudi, če že pogledam, na primer, ko sem bila v Bordeauxu, mi je bilo zelo zanimivo, da tam je dejansko že je kar nekaj ženskih enologij, čeprav je to bila posledica predvsem druge svetovne vojne, kaj veliko moških bilo poklicanih, v tem smo se morali drugače znajti in od takrat naprej je pač ostalo še, da je večji procent ženskih enologij. Vedno me je zanimala kemija, biologija in nekako vino združuje oboje. In še malo umetnosti. Tako da, takrat me je not potegnil in zdaj sem že tako not v vinu, da bi težko delala karkoli druga. Vino je dober uvod, dober aperitiv, ker ti spodbuja delovanje želodčnih sokov in se že pripraviš na pozno večerjo. Okay. Jaz sem nama malo preveč natočila. Ne, se vem. Bomo že spili. Dobrodošli v vinskem podcastu iz Trte iz Lito. Z nami danes Jerneja Marko. Pozdravljena, Živa. hvala za povabilo. Ja, hvala, da si se odzvala. Z domačije Jarc prihajaš. Ja, iz Jerenina. Tako. V bistvu najin prvi stik, oziroma tam, kjer smo se spoznali, je bilo na Biotehnični fakulteti na predavanju Kluba pokuševalcev vina Slovenije. In ti si predavala o avtohtonih sortah, oziroma po tvojem boljše poimenovanje tradicionalne. Ja, je kar zmeda glede teh poimenovanj, lokalne, avtohtone, domače, starodavne. Veliko teh izrazov in se tudi zelo pomešano uporabljajo in se mi zdi, da večina ljudi nima nekih jasnih definicij v glavi, no, kaj točno to pomeni. In potem se mi je zdela tako zelo pomembna tema, no. Okay. Avtohtone sorte, ker se mi zdi, da se pač rahlo razmetava s to besedo včasih, ampak kot sem tudi na predavanju povedala, nimamo ravno zelo trdnih dokazov za večino sort, da so res avtohtone, in zato je potem boljše poimenovanje lokalne, ker s tem zajamemo vse, oziroma na tak način nič ne povemo narobe. Ker da lahko rečemo, da je sorta avtohtona, je potem potrebna ponovadi genotipizacija oziroma nekatere raziskave, da res dokažemo, in genotipizacija je najbolj točna metoda, no, čeprav še to ni 100%, ker še vedno se moramo nanašati na zgodovinske vire. So pa postale v bistvu, če tako rečemo, te tradicionalne avtohtone sorte v resnici priljubljene tudi iz nekega marketinškega vidika, ker smo se vsi, vinski svet se je začel, ki je lokalna sorta, kot tudi nek poudarek nekih teroarjev, podnebja, ki pa vemo, da je neka specifika posamezne kleti oziroma posameznega vinarja. To tudi verjetno eno izhodišče, iz katerega je večina izhajala, na nek način. Ja, se mi zdi, da so tudi zelo trendi. Tako je. In tudi zaradi turistov so zelo pomembne in ta marketinški aspekt je precej pomemben, se mi zdi. Ampak to tudi ni njihova edina vrednost. Seveda. Konec koncev, seveda z podnebnimi spremembami in vsem tem so lahko kar dober vir nekaterih lastnosti, torej, oziroma genov kot neka genska banka, da lahko potem mi z križanjem teh sort in drugih sort pridemo do nekaterih želenih lastnosti, kot večjo odpornost ali pač kaj podobnega. No. Torej, v bistvu se posvečaš različnim temam, kar se tiče vina, in v bistvu si mlada prevzemnica vaše domačije, kot 5. generacija, če sem prav razumela. Trenutno kmetijo vodi 5. generacija, to sta moja starša. Okay. Jaz sem potem že 6. Ti si že nadaljuješ v bistvu vašo zgodbo v tem. Ja, trenutno sicer še zaključujem z študijem, tako da me še ni toliko doma. Okay. Tako da večino dela še vedno pravita moja starša, ampak sem vsako leto bolj vključena, no.
tudi z lastnimi idejami in potem se nekako usklajujemo, ampak v prihodnosti pa je plan, da prevzamem oziroma da prevzamem. No. Ena izmed specifik oziroma posebnosti vaše identitete, nekako unikum je, da dedovanje oziroma nasledstvo gre po ženski liniji. Je to tudi ena izmed nekih lastnosti, ki jo pol lahko uporabite kot eno prednost? Torej pri nam se za vsako generacijo se je spremenil priimek, zato ker se je vedno podedovala hčerka, tudi taka posebnost je, v vsaki generaciji sta bili 2 hčerke, vedno so bili 2 sestri, jaz imam eno sestro, moja mama ima eno sestro, edino pri moji babici je potem bilo 7 otrok, tako da tam je bilo potem nekaj tudi fantov. Raznolikosti. Ampak čeprav je bil najstarejši sin, je potem on sicer šel na eno drugo kmetijo prevzeti, ker tam ni bilo naslednikov ali nekaj takega. In potem je prišla spet na vrsto moja babica, ki je pa bila druga najstarejša. Tako da tudi, če je bil najstarejši sin, je še vedno prišlo tako, da je še vedno prevzela ženska. Ja. In to tudi, zdaj, ko se bolj ukvarjam z našim marketingom, se tudi to je ena izmed stvari, ki jih poudarjam, ker vseeno je del naše identitete. In tudi trenutno, mislim, smo 2 ženski doma proti mojemu očetu. Tako da je v manjšini. Oziroma, mislim, je tudi sestra, ampak ona študira nekaj popolnoma drugega. In potem tudi v naši višji liniji Babi Kot je tudi to poudarjeno. Sicer samo ime Babjega Kota izvira iz našega lokalnega poimenovanja od tam, kjer prihajajo najhujše nevihte. Torej, na koncu naše doline, na severni strani, točno vemo, iz katerega kota, tam je vedno najtemnejše nebo in vedno vemo, da od tam bo prišla najhujša nevihta. Tudi, naprimer, ko smo imeli točo, je pač ponavadi od tam prišla. Tako da potem smo vzeli to in našo zgodovino, dediščino, da vedno prevzema se po hčerki in smo to združili in to je nekako Babi Kot. Smo v mesecu marcu, kjer slavimo pravzaprav žensko energijo. Vemo tudi, razen v vaši zgodbi, kot si ravno kar povedala, da je vinarstvo oziroma vinski posel na nek način v tradiciji skozi zgodovino veljal kot neka moška domena. Zdaj se seveda to intenzivno spreminja na srečo in se ta krajina tudi spreminja. A se ti je kdaj zdelo, da zaradi ženskosti, da ti je bilo kdaj težje, si imela kdaj večji izziv morda? Mislim, meni osebno se mi mislim, da nisem imela toliko nekih takšnih izkušenj. Zaradi, da sem komaj začela se vključevati nekako v to vinsko sceno, smo se začeli promovirati, naprimer, mislim, da 4 leta nazaj, ko smo spremenili blagovno znamko in vse to. Ampak načeloma tudi na faksu, na stojnicah se mi zdi, da pač je bil bolj pomembno, kaj predstavljam, kaj povem, kako se trudim. Je to imelo skoraj večjo težo, kot pa kakšnega spola sem. Ampak bomo videli v prihodnosti. Čeprav se mi zdi, da tudi v teh časih je mogoče lažje, tudi že pred mano je kar nekaj starejših vinark, ki so bile tiste, ki so prebile let. Utirale pot. Tako da je mogoče meni zato tudi malo lažje. Pa tudi, če že pogledamo, naprimer, ko sem bila v Bordeauxu, mi je bilo zelo zanimivo, da tam je kar nekaj ženskih enologij, čeprav je to bila posledica predvsem druge svetovne vojne, kaj veliko moških bilo poklicanih, v tem smo se morali drugače znajti in od takrat naprej je pač ostalo še, da je večji procent ženskih enologij, sicer zdaj se ne morem spomniti, ampak mislim, da jih je bilo okoli 40. Ampak ne me preveč držala za besedo. Ampak kar večji procent v primerjavi za Slovenijo, naprimer, nas trenutno vseeno ni toliko. Ja, seveda. Jerenina, omenila si, da prihajaš od tam, oziroma vaša domačija ima dolgo vinogradniško tradicijo. Zdi se mogoče, da v današnjem zemljevidu Slovenije je mogoče zapostavljena. Se ti zdi, da prihaja njen čas, da jo tudi vzamemo v zakup oziroma da postajamo bolj pozorni na njo? Ja, definitivno. Mislim, zdaj se nas... Mislim, že jaz se bolj trudim za neko prepoznavnost.
Sicer nas je v primerjavi z nekaterimi drugimi manjšimi vinorodnimi kraji, nas je le 5 vinogradnikov, Okay. tako da nas je malo manj in razen Dveripaksa, ki je naš veliki sosed, smo ostali precej manjši in družinski. Tudi prej se nekako nismo toliko trudili povezati, mogoče lani smo imeli že 4. dan odprtih vrat, Okay. kjer smo se dejansko potem povezali, da smo nekaj skupaj organizirali, čeprav tudi zdaj smo le 3 vključeni. Okay. Pa mislim, da bo še čas. Že v preteklosti je bila Renina bolj znana, sploh naša Lega Weigen. Mislim, da ljudje, ki vedo malo več o vinu, moče kaki starejši tudi, malo bolj vedo za Weigen, ampak mislim, da bomo s časoma tudi mlajše generacije ozavestili o tej legi, ker mislim, da je fantastična lega, no? In tudi glede na sicer bolj po ustnem izročilu, da so vozili vina na Dunajske dvore in tako naprej. Seveda, mislim, še vedno je ustno izročilo, tako, ampak tudi glede na lastno kvaliteto vina, mislim, da še lahko pridemo marsikam. No. Da še prihajate preboj na neki način. Ja. Naprimer, Dveripaks se zelo trudi, ima svoje linije Weigen. Mi sicer zdaj doma veliko delamo na izboljšanju tehnologije, opreme. Se mi zdi, da smo trenutno v taki fazi intenzivnega razvoja. No? In tudi vem, kjer še nam kaj manjka, kjer še moramo kaj spremeniti, dodelati. Tako da najboljše še pride. No? Ok, ko me čakamo. Tudi jaz. Kaj bo zdaj tvoja naloga, oziroma kaj si zadala zdaj, da neki koraki, poti, da boš na domačiji naredila te svoje korake, svojo zgodbo in potem tudi seveda se bo gradila prepoznavnost Jerenine na splošno v Sloveniji, v svetu? Torej imam nekaj planov, recimo. Trenutno tudi izboljšujemo opremo v kleti. Okay. Že to bo en tak, se mi zdi, velik korak. Z novimi cisternami, izboljšanim hlajenjem. Vse to so taki majhni kamenčki v mozaiku. Tudi marketing, vse to trenutno se jaz bolj trudim za marketing. Okay. In družbeno mrežo, pač prodajo, recimo. In trenutno vem, da pač na vseh teh segmentih se moramo še izboljšati. In približno vem, kaj moramo narediti, ampak tudi glede na to, kaj se bomo delali. Torej, trenutno imamo mešano kmetijo, imamo še govedo, svinje. Okay. Izdelujemo lastne mesne izdelke, narezke. Okay. In glede na to, da smo le mi 3, torej jaz in starši, ki večino delamo, je to rahlo preveč. No, in zdaj smo ravno v takem prehodnem obdobju in se moramo odločiti, kaj bomo. Tudi jaz se moram odločiti, kaj bi jaz rada delala v življenju. Tako da so nekako še take velike odločitve, ki jih moram zdaj v relativno kratkem času sprejeti. No. Okay. Tako da trenutno se nekako s tem obadam. Okay. Ampak korak po koraku. Ja. Saj trenutno že od konca srednje šole naprej, ko se jaz vedno bolj vključujem. Se mi zdi, da smo že kar veliko naredili. Že sama podoba, promocija, da ljudje sploh vejo za nas. Pa tudi zgradili smo novo klet, tako da so zdaj malo bolj normalni pogoji za delo. Včasih smo imeli to staro velbano klet, kjer je bila vsa ta žlahtna plesen, ampak je bila precej premajhna že za naše površine, tako da počasi nagrajujemo. No. Okay. Si potem, ko si rekla v srednji šoli, da si bila vedno bolj vpeta, si nekako ta podoba izrisovala, da si želela na tem področju rast? V srednji šoli sem nekako ugotovila, da želim delati z vinom v tem svetu, tudi doma. Nekako do 2. letnika nisem prav vedela, kaj bi s sabo. Nisem imela nekih ciljev, nisem vedela, kaj naj sploh sama s sabo. Potem sem pa se odločila, da bom delala raziskovalno nalogo. Okay. Vedno sem nekako
imela čut, kako si zakomplicirati življenje in potem sem vedno iskala, kaj dodatno bi še delala. Sem je pač samo šola, sem bila tak pač, ok, pač to ni bil mi takšen problem in potem sem še iskala, kaj bi zraven. In potem sem pač, o čem pa bi delala. Ja, doma imamo vino, ne. Takrat smo ravno se preselili v novo klet, tako smo imeli cisterne in je bilo malo lažje delati in se mi je zdela najbolj logična odločitev, da izberem nekaj z vinom. Sem delala raziskovalno o primerjavi vpliva maceracije na bele in rdeče sorte, torej izbrala sem Sauvignon in modro frankinjo, tipični štajerski sorti. In potem me je nekako potegnilo v to, ko sem, še zdaj se spomnim, ko sem pisala različne opise teh antocianov in polifenolov in me pač vedno me je zanimala kemija, biologija in nekako vino združuje oboje. In še malo umetnosti. Tako da, takrat me je not potegnilo in zdaj sem že tako not v vinu, da bi težko delala karkoli druga. Okay. Zdaj se ravno kar pišeš magistrsko nalogo. Tvoja magistrska je na temo, boš povedala več o njej, tudi na eno od aktualnih tem, s katerimi se srečujemo. Ja, torej spet podnebne spremembe. Vedno pa reča tema. Torej, zaradi višjih temperatur se pogosto zgodi, sicer zdaj letnik 25 ni bil tak, ampak kisline so niže, primerjaj s kakšne so bile včasih, zaradi tega je tudi pH višji, kar seveda spremeni in senzorični profil vina in tudi samo stabilnost vina. In zato sem se odločila, da bom primerjala uporabo dveh različnih kvasov, torej ena je ne-Saccharomyces, ena je Saccharomyces in obe med fermentacijo proizvajata večje količine organskih kislin, torej ena proizvaja mlečno kislino, druga pa jabolčno kislino. In to je en tak biološki način, biotehnološki način, kako povečati kisline in znižati pH, vino je bolj stabilno in s tem nekako pridobiš na svežini, ki je mogoče v prejšnjih 2 letih malo manjkala. Ko smo imeli na primer 24-23, sta bila oba zelo topla letnika, kisline so bile za Štajersko skoraj rekordno nizke. Čeprav jaz sem se pa odločila ta poskus delati v letniku 25, kar je bilo sicer najbolj neprimerno leto možno. Ampak vseeno je poskus uspel, no, so vidne razlike. Čestitke. Hvala. Tako da, to je nekako moja raziskovalna tema. Podnebnim spremembam, zdaj, kot si rekla, aktualna tema, o njej veliko govorimo, potrebno se bo prilagoditi, ti si zdaj prav z eksperimentom dokazala tudi na nek način, kako, na kakšne načine se boš potem ti oziroma se boste v vaši kleti orientirali, kaj to pomeni, ne vem, za sorte, za linije, za nadaljno, nekateri tudi provokativno pravijo, da so podnebne spremembe lahko tudi na nek način izgovor, da je zmeraj v bistvu so izzivi v vinogradih. Vse tudi tako, kot je na drugih področjih življenja, če se ne prilagodiš ali stagniraš ali pač si potem ni to, kar bi moglo biti. Vinogradništvo in vinarstvo nasploh je vedno se moraš prilagajati, pač ne glede na vsak letnik je drugačen, vedno je vreme, moraš se prilagajati, pač ravno nimaš druge izbire, kot da se prilagodiš. Tako da pač obstajajo različni pristopi in ti pač moraš najti pravega. Sicer tudi sama še nimam občutka, kot da vem dovolj oziroma vem, koliko stvari še ne vem. In to tudi nekako vodilo, da me tudi žena naprej, kaj vse še moram ugotoviti. In zato tudi za podnebne spremembe še nimam vseh odgovorov, ampak zdaj s tem poskusom sem pač poskusila eno možnost. Hvala Bogu, nisem delala tega na lastnem grozdju. Hvala Bogu. Nič škoda ni bilo narejene. Tako da, mislim, moram se zahvaliti Ptujski kleti, ki mi je omogočila potem, da sem to delala pri njih. Ampak je eden izmed načinov to. Bomo videli, če bo
potreben ali uporaben tudi pri nas doma. Sicer pa tudi v vinogradu je že dosti prilagoditev, ki se lahko naredijo. Tudi v teh se še moram malo bolj podučiti. Ker sem sicer študirala enologijo, bolj na živilstvo. Tako da vinogradništvo še mi malo manjka. Tako da to še pride. Veliko je tudi prakse, ne, v resnici, da ko si res v vinogradu, ko ustvarjaš, ne, je tudi potem en učni proces, ne. Ja, preden se naučiš, potem da še, ker spet vedno je drugače, ne, se moraš potem prilagoditi in mislim, potrebuješ izkušnja, ki še jih jaz nimam toliko. Tako da, ja, ampak v prihodnosti upam, da jih bom nabrala. Planiram, da jih naberem. Zasledila sem, da si bila tudi v tujini. Prej si omenila Francijo. V najnem pogovoru že, kaj si od tam prinesla pozitivnega, kaj se ti zdi, da mogoče lahko vzamemo kot neko pozitivno lastnost, da jo implementiramo v Sloveniji, kaj nam manjka, kaj mogoče pri njih, kaj njim manjka, kakšne so tvoje izkušnje? Prej sem šla samo na študijsko izmenjavo. Praktično usposabljanje upam, da še pride v prihodnosti. Okay. Ampak sem lahko dobila nekakšen pogled v njihov odnos do vina, ki se mi zdi, da bi se od katerega še lahko malo naučili. No. Zelo zanimivo mi je bilo, ko sem šla na en sejem je bil, no, ki so imeli pač stojnice in potem za vsako vino, ki so ti ga predstavili, so ti še zraven povedali, kateri hrani pa še. In tega se mi zdi, da v Sloveniji ni toliko. Bolj gledamo na vino kot samo vino. Okay. Tam pa je vedno vino v povezavi s hrano. In se mi zdi, da tudi celotna kultura pitja se bolj vrti od tega, da je vino je vedno družabnik hrane. Skoraj nikoli ni samo. Oziroma imajo to navado apero, ki je več preden greš na večerjo, greš na kakšen kozarček. Zdaj lahko je to Aperol Spritz, na primer, če že gremo po imenu. Ampak lahko pa je tudi vino in tudi, ko smo se učili pri gastronomiji, vino je dober uvod, dober aperitiv, ker ti spodbuja delovanje želodčnih sokov in se že pripraviš na pozno večerjo. Okay. Sicer teh poznih večerij se jaz nikoli nisem mogla navaditi, ker res je tam ob 9 zvečer. Ampak vedno ravno to, da vedno je hrana in vino, nikoli ni posebej in tudi to, da ob vsakem obroku je poleg vino. Tudi to se mi zdi zelo lepo, da pač skozi cel dan imaš kosilo en kozarček, pa ob večeri kozarček. Tega se mi zdi, da mogoče malo manjka v Sloveniji. Okay. Ampak zasledila sem, da si sodeluješ na enem dogodku, kjer je ravno to spajanje vina in hrane, ali organiziraš ti, si v sodelovanju? Ali? Ja, veliko sodelujem v našem študentskem društvu, Okay. Ker sem za večino vinskih dogodkov potem jaz nekako idejni vodja. Okay. In zdaj ravno bomo imeli v kratkem delavnico spajanja vina in hrane, kjer sem sicer povabila kolega iz pen kluba, da bo prišel in malo predstavil te osnove spanja vina in hrane, ker jaz o tem ne vem toliko, čisto realno. Bom pa jaz predstavila vina, tako da bom malo bolj na svojem področju. In naprimer, že lani sem pa imela delavnico osnov pokušanja vina, ki sem pa jo vodila jaz. Tako da takšne delavnice so eden izmed načinov, kako tudi z društvom želimo približati vino mladim. Tudi jaz pač želim tako ozaveščati mlade, jih malo podučiti o vinu, oziroma jih predvsem spodbuditi o tem, da razmišljajo o tem, kaj v njihovem kozarcu, kako je pridelano, da razmišljajo, kaj vohajo, kaj okusijo, da pač ni samo belo in rdeče, daleč od tega. Da malo bolj cenijo, mislim, konec koncev, to so tudi naši bodoči kupci. Seveda, absolutno. Ampak ja, pač se mi zdi, da zdaj sploh, ko vsi govorijo, kako upada poraba vina, kako mladi več nič ne pijejo. Ampak se mi zdi, da pač jih je strah včasih. Včasih, ko se s kom pogovarjam,
ne vejo, kaj naročiti, nočejo izpasti, kot da ne vejo, jih je pač strah teh vinskih snobov. In to je eden izmed načinov. Potem pa tudi organiziramo še večji dogodek enkrat na leto, ki je Melodija vina. Tako da zdaj sem jaz že pri 3 bila idejni vodja. Prvo so organizirali še starejši letniki. In potem vsako leto si izberemo eno temo in lani je bila torej slovenska avtohtona sorta, kjer sem prvič govorila o tej temi in potem je bilo klubu pokoševalcev toliko všeč, da so me še enkrat povabili, sem lahko še enkrat imela to predstavitev, kar je tudi kot neka potrditev. No. Ampak ja, glaven namen tega dogodka je sploh torej najprej izobraževanje, da jim povemo nekaj o tej temi, ki je pač o tej temi, ki si jo izberemo. Naprimer, imeli smo že ekološko pridelavo 3 vinorodne dežele Slovenije in potem avtohtone sorte. In povemo nekaj ozadja o tem, na koncu pa imamo še tudi kot degustacijski dogodek, vedno povabimo okoli 9 vinarjev, da lahko potem to, kaj so poslušali, tudi poskusijo v praksi. No. Ja. Odlično. Torej, to so neki načini, kot si rekla, koraki ozaveščanja vina, ne? Med mladimi. To je zagotovo ena taka spodbudna popotnica za naprej. Ne? Ja, in pri vsaki stvari se mi zdi, da več veš, o nekateri stvari bolj oceniš, bolj ti je zanimiva. Tudi potem, ko nekaj poskusiš, naprimer, in ti se tako prižge ena svetilka v glavi, se mi zdi, da to je vedno bolj zabavno tudi, no, in potem ti je vse skupaj bolj fajn. In to je, se mi zdi, da je tudi eden izmed karakteristik vina, no, da se imaš fajn, zabavno ob vino. Nekako iščemo to tudi. No. V bistvu to, ko si rekla, da se soočamo s trendi, da konsumpcija vina pada, da mladi se ne družijo več, recimo tako, kot so mogoče kakšne prejšnje generacije, ampak so se v bistvu načini so se samo spremenili. Ne. Se mi zdi, da po eni strani tudi premalo govorimo, da smo bolj ozaveščeni o vinih, ne. Vemo, kam paše, na kakšne načine, kaj so značilnosti vina, kako izbiramo. In je to tudi v bistvu bolj ena taka premišljena izbira, ne ker vse povprek, pa ne. Mogoče tako, kot je bilo kdaj. Ja, se mi zdi, da definitivno je en trend, da manj, ampak bolj kvalitetno. Pred kratkim sem se z nekom pogovarjala in je rekel, da ni več špriceraša. Ne pije se več toliko količinsko in pač čez dan spiješ 3 špricere. Pač to se mi zdi, da med mladimi več ni toliko pogosto. In tudi na račun tega potem količinsko upada poraba vina. Ne. Se pa dviga kvalitetna poraba vina. No. Nekako, sicer tudi svetovno gledano gre poraba v ekstreme. Ne. Spet ali to nizko cenovno, ne, ki potem gre malo več količinsko, ali pa pač to v visoko kakovostni razredi in tudi višji cenovni razredi pa se povečujejo. Nekako. Spet smo pred nekimi trendi oziroma spremembami, ki se jim bo treba, kot si prej rekla, ne, prilagoditi. Ja. A se ti zdi, prej si v bistvu omenila dan odprtih kleti, vse dogodke, ki jih ti organiziraš in soorganiziraš in kjer sodeluješ, se ti zdi, da je tega povezovanja med sabo, med vinarji, med ljudmi dovolj? Je še tu en prostor, ki je lahko prostor nadgradnje? Se mi zdi, da vsi vinarji govorimo, da se bi morali bolj povezati. Ampak pol na koncu se še vedno pač ni dovolj, da samo govoriš, ne moraš se dejansko povezati. Tudi mi, na primer, se še moramo tudi nameravam, da bi se vključili v kako združenje. Ampak po drugi strani se mi pa zdi, da je teh različnih združenj je kar nekaj in se povezujejo. Ampak je tako nekako ni planirano oziroma nekako vse skupaj ni najbolj povezano. Pač. Je teh par združenj in hvala Bogu, da se povezujejo, ampak nekako sodelovanja med temi pa se mi zdi, da potem
ni. No, mislim, sicer sama še nisem toliko vpeta, to ne morem zdaj govoriti, kako bi morali delati, ne. Ampak nekako celotnega pa mi še vedno zdi, da premalo mogoče. Čeprav, ja, na celotni ravni Slovenije se mi zdi, da mogoče je malo premalo. No. Ja, ni samo regijsko, ampak v bistvu tudi veliko jih reče, da Slovenija kot celota bi se lahko pozicionirala v bistvu na tujih trgih, ne, ker tuji trgi ne poznajo naših regij in vseh regij, ne, in vseh značilnosti, ampak v bistvu kot neka enotna blagovna znamka, ne, mogoče. Ja, mislim, večina svetovnih pivcev definitivno ne ve, kje je Slovenija. Ja. Čeprav se mi zdi, da jih ve vedno več, tudi imamo vedno več svetovne medijske pozornosti. Čeprav se mi zdi, da tudi to je bolj na iniciativo vinarjev samih, kot pa da bi... Vse to je potem problem, ne, ker da bi za celotno Slovenijo bi potem bilo treba nekaj storiti na državni ravni. Ne. In potem je tu še potem toliko težje, no, kaj doseči ali da se kaj zgodi. Ampak potem so to še potem politični problemi. No. Seveda, to je pol ena sistemska raven, ki zahteva malo več ostalih elementov. Ja, in spet povezovanja. Ne. Tako, smo spet pri povezovanju. Če se dotaknemo še enega trenda, ki je zdaj izjemno priljubljen, brezalkoholne različice. Zdaj nekateri seveda trdijo, da to niso vina, da je to zdaj. A ti o tem razmišljaš, vidiš pri svoji generaciji, da je potem potreba? Realno ne vem, če sem že osebno spoznala nekoga, ki bi vedela, da bi to dejansko užival. Okay. Tudi, mislim, po definicijah pač je to vino, ker je bilo vino in potem mu je bil odvzet alkohol. To je edini način, da ti lahko to poimenuješ sploh brezalkoholno vino, da mora najprej biti vino. Tako. Kar se mi zdijo pač rahlo nepotrebni procesi, potem da dobiš ti en izdelek, ki meni osebno, kaj sem jaz poskusila, niti senzorično ni ravno dober. Pač potem lahko enako piješ sok, no. Ampak je en trend in vseeno ne bi kar nekaj tega se kupovalo iz polic, tako da potem je spet pač povpraševanje in ponudba. Tako da pač je trend, sicer osebno upam, da ne bo ostal. No. Mislim, ni potem te romantike vina, no. Ni te, če želiš piti kaj brezalkoholnega, imaš kar veliko ponudbo, no. Tako da mislim, da ni potrebno umešavati še vino s to, ker pač vino brez alkohola pač žal ni vino. No, pač za mene to ni vino. Ki tudi že samo senzorika je precej odvisna od alkohola, da neko polnost, lahko tudi sladkobo, če ga je preveč malo, je lahko spicy. Pač. Je pomemben, zelo pomembna komponenta vina. No. In mislim, da pač ne moramo tudi vino mu samo reči, da je to samo alkoholna pijača, pač, ker je mnogo več kot pa samo teh 12-13% alkohola. No. Ja, seveda. Pa bi se tudi načini okušanja, tako kot praviš, ne morali v bistvu prilagoditi oziroma spremeniti. Ne. Omenila si že v bistvu promocijo, marketing, vse te zadeve, zdaj si ena sama oziroma s pomočjo seveda še staršev. Kako se tega lotevaš? Malo si že zarisala, na kakšne načine, da je tukaj še ena pot pred tabo. Kakšno vlogo tukaj igrajo družbena omrežja, kakšno vlogo spet ta sfera? Saj sem šla tudi na par nekih delavnic, poslušala podcaste ali videe in tako da vem, da pač bi morala še delati dosti več, kot že delam. Ko smo začeli z prenovo grafike, z vzpostavitvijo imena nekako kot blagovne znamke Domačija Jarc, ker vseeno jaz se že pišem Marko in potem je že to bila prva ovira, ki smo se mogli nekako doreči. Vzeli smo priimek mojega dedka in potem je zdaj naša blagovna znamka Domačija Jarc. Z celotno grafiko in vsem. Tako da potem ko smo to naredili, sem
ustvarila še komaj naše Instagram, Facebook profile, na katere se trudim objavljati, ampak potem zadnja 2 meseca nisem kaj dosti, ker pač je tudi toliko ostalih stvari in čisto iskreno to ni ravno nekaj, kar bi najraje delala, oziroma mi ne pride tako zlahka, se moram kar truditi, no, da mi tudi že to, na primer, nisem ravno najbolj vajena tega, ampak pač se trudim, tudi pač moraš iti svoje to neodobja, da prideš kam. Ja. Tako da in družbeno mrežo, to v prihodnosti nameram še nadgraditi, pa tudi na stojnice smo začeli hoditi in se pozna, mislim se, procent prodanih buteljk se je dvignil v zadnjih 4 letih. Tako da plan za prihodnost je, da se še poveča. Ampak ja, marketing je vse, niso samo družba v mreže. Seveda. Je pač vse stojnice, podcasti, tudi v revijah, tudi skozi vse te dogodke, ki jih organiziram, sem potem uspela spoznati veliko ljudi, preko katerih tudi tebe, na primer, in potem pač počasi pridobiš poznanstva in različne priložnosti, da se potem pokažeš. No. Da se izgradi ta mreža. Ja, in imidž. In imidž, ja. Seveda. Omenila si tudi prej, da veliko stvari, novosti vpeljuješ in v kleti in, kot si sedaj rekla, drugod. A je kdaj spopad generacij med tabo in med starši v teh spremembah? Ja, se včasih se rada hecam, da ko kdo vpraša, kdo je glavni v kleti, ne, nimam nekega enoznačnega odgovora, ker pač ni samo mama ali ni samo oče, kot je pač ponekod. In pač rada rečem, da se včasih vsi kregamo, ne? In potem na koncu pa pridemo do nekakšne skupne odločitve. S tem, da pri liniji Babi Kot sta dejansko trenutno v njej 2 moja poskusa, torej, ker jaz, poskusa, projekta, kakorkoli, ker jaz pač zasnujem idejno, kako bo potekalo, torej, kdaj se bo grozdje potrgalo, kakšna bo vinifikacija in potem tudi glede stekleničenja oziroma kako bo izgledalo. Sem se potem z našim dizajnerom jaz dogovarjala nekako bolj, kako bo vse skupaj izgledalo na koncu. Tako da to sta nekako moja 2 otročička. Kaj se pa tiče klasične linije, pa imam jaz recimo 30% glasu in potem si ostalih 70% razdelita ata in mama. Ampak se nekako vse se dogovarjamo skupaj in pride včasih do spopada, ker pač ne more se strinjati glede vsega. Potem nekako pač vsak pove svoje argumente, včasih bolj burno, včasih manj. Ampak na koncu vedno pridemo do nekakšne skupne odločitve. No? In tako nekako tudi vodimo klet in izven celo posestvo. Omenili smo okuse, omenili smo ravnotežje vina. Jaz predlagam, da se lotiva malo pokušanja. Prinesla si sabo danes ravno Babi Kot. Nekaj si že povedala o tem in da je tvoj otročiček. Tako da bomo imeli čast, da skupaj to okušava. Kaj še te veže z to steklenico, poleg vsega, kar... Torej, Zorjana modra frankinja je bila moj drug projekt, prvi je bil Penina, ampak modra frankinja je prva, ki je prišla potem tudi na trg. Za prvi sod sem si kupila sama, takrat mi starši niso toliko zaupali, sem potem sama kupila ta sod, v katero smo dali zoret. Je pa to grozdje pobrano iz naše najbolj južne lege, tako da sem res ciljala na čim boljšo zrelost grozdja. In na to je tudi celoten proces vinifikacije potekal brez žvepla, le pred stekleničenjem smo dodali žveplo, toliko da je potem v steklenici stabilno, ampak drugače je maceracija potekla tako dolgo kot fermentacija in na to še malo podaljšala za boljšo taninsko strukturo, ker sem želela malo bolj močno vino, malo bolj kompleksno. Von je nor. Toda letnik 22 je bil prvi, to je že 23.
In potem sem tudi z malo bolj grobimi drožmi sem vse skupaj dala v ta sod, kjer sem potem periodično enkrat na teden, na začetku malo bolj pogosto, potem pa enkrat na teden, torej vsakič, ko sem prišla domov iz Ljubljane, premešala ta sod, saj pač v drožeh je veliko antioksidativnih snovi, tudi malo več rastlinskega materiala, kar potem pripomore in k telesu in k oksidativni zaščiti tudi. Barva je zelo lepa. Hvala. Na zdravje. Čin, na zdravje. Kaj bova o vonju povedali? Saden, ne? Ja. Zelo kompleksen, hkrati mladosten in saden. To se Ampak meni se že zdi, tudi ne. malo bolj zrelo sadje. Ja, Precej zrelo je. Ni več tako sveže rdeče. Ne. Kar je tudi po eni strani posledica zrelosti grozdja. Pa tudi načina pridelave same, ker je pač bolj oksidativna tehnika dansko. Potem ponavadi malo te zelo sveže zaznave malo, oziroma spojine malo izgubimo, oziroma se pretvorijo v malo bolj zrela. No. S tem, da tudi sod je bil 400 litrski, ni bil barik, torej da je večje razmerje med volumnom in površino, torej da je manj lesa na vinu. No. Se mi ta frankinja zna biti precej občutljiva na preveč lesa in jaz sem pa želela les kot samo začimbo. To, da tudi sod je bil rabljen. Okay. Torej, sem ga uvozila rabljenega iz Francije. In potem je bilo to približno 1 leto pa par mesecev še v sodu. Je zelo harmonične. Lepo se uravnoteži v okusu, tudi na pookusu ga jo čutiš. Se mi zdi, da tako dolžina pookusa je kar velik pokazatelj kakovosti in zato sem kar vesela. No. Ja, na pookusu je še zmeraj čudovita. Občutiš, ne zgine, ne? Tako kot nekatera, ki pa gre izvenijo. Tako da zelo lepo. Čestitke. A rekla si, da je to 23 letnik. Ja. Tako da tudi frankinja zna imeti malo više kisline, ampak je bil 23 precej topel letnik. Ja, sicer to frankinji tudi malo prija, ker je pač kar pozna sorta in potem lahko malo boljše dozori, preden se vreme precej ohladi. Ampak tudi zato so kisline mogoče pri tej malo niže, kot bi pričakovali za frankinjo. Je pa tudi verjetno tako vino, ki lahko malo v steklenici tudi zdrži še kakšno leto, 2, pa bo tudi pridobival na, verjetno ne na... Se mi zdi, da na primer letnik 22, torej prvi letnik, je zdaj, ko je prišel na vrhunec, čeprav teh nekaj steklenic, ki še jih imam, zdaj malo bolj čuvam nekako, ker bi še rada videla, kaj se zgodi. Tako da zato je zdaj že 23, ko bomo zdaj ravno dali na trg. Ampak ja, to ima po moje, mislim, pri 5 letih se mi zdi, da potem res... Na vrhuncu. Ja, nekje tam, no, bomo videli, zdaj bo 22, bo leta 27, ne, ko ima 5 let, tako da... Ja, tako. Še nekaj časa ima, da se, da še pove kakšno zgodbo več. Da vidimo, v katero smo v kaj šlo, se no. bo razvil, v kakšno zgodbo, v kakšno pot. Ja. Kaj pa prej so omenjali jedi, oziroma kombinacije za hrano, če bi predlagala recimo to vino, katero jed bi zbrala zraven? Pri eni degustaciji me je moj kolega precej presenetil, ko je prinesel govej jezik in to sem si tako zapomnila z malo nakisane čebule in olivnim oljem in to je bila tako res ena kombinacija, ki imam pač prav v spominu. Ampak ja, pač govedina paša definitivno zraven, tudi kakšna lička tudi mogoče. Bi šlo verjetno. Vsake doma tudi, ker imamo govedo in zdaj smo poskušali še malo z suhim zorjenjem in potem ena moja strast so tudi stejki, no, in potem jih zelo rada pečem in ponavadi ravno izberemo
to frankinjo zraven. Ja, to odlično paše v to strukturo Ja. oziroma v to zgodbo. Super. Omenila si, da si začela s peninami. Kakšna je potem še vaša arhitektura vin v kleti? Predtem nismo imeli penin, Okay. tako da to je bilo prvič, da smo ustvarili. Želela sem pač sama rada pijem penina in potem sem si želela nekaj takega. In tudi sem jo pridelala tako, da jo sama rada pijem. Sicer imamo belih vin, recimo 80%. Edina sorta, ki pa imamo od rdečih, pa je modra frankinja. Naša avtohtona sorta. Dokazano verjetno. Ja. Sicer pa imamo precej široko paleto. Imamo 7 hektarjev, ampak imamo posajenih, mislim, da 11 različnih sort. Wow. Tako da je vsega pomalo, ampak nobene sorte zelo dosti. Imamo sauvignon, renski riesling, laški riesling, traminec, rumeni muškat, chardonnay, beli pinot, sivi pinot, modro frankinjo, zdaj sem verjetno še kaj pozabila. In potem imamo pa še en zelo star vinograd, ki bo letos praznoval 50 let. Potencial. Ja. Tako da moj tretji projekt je zdaj chardonnay iz tega vinograda, ki je v sodu, letnik 25, tako da bomo videli, kako se bo to razvilo. Ker pa sicer vse mešano, ne? Tako da ta chardonnay je moče ena mala površina, ampak tudi vmes smo šli v druge vrste po 3 trte, kjer smo pač pobrali chardonnay in potem greš 2 vrsti naprej in če tam imaš 5 trt, ki jih obereš za chardonnay. Tako da smo malo ven iskali. Ker tam pa je šipon, kraljevina, pač skoraj vse najdeš to vnotno. Ker pač tako so sadili stare vinograde. Ja, seveda. Ampak dobro, tisto gre zvrstno. Ampak imamo kar pestro paleto vin, no. In imamo od suhih, pol sladkih. Okay. In tudi rozej, tudi sivi pinot malo maceriramo, tako da je malo drugačne barve. Super. Tako da ponovadi se za vsakega nekaj najde, no. Kaj pa opažaš, katere so najbolj priljubljene, recimo, med kom iz vaše kleti? Naprimer, sivi pinot. Mislim, da je to naša med buteličnimi vini najbolj prodano. Je tudi prvo tako malo bolj resno vino, ki smo ga ponudili, no, ker včasih smo imeli vse pol suho, pol sladko. Ampak potem smo se zdaj v zadnjih recimo 6 letih smo pa pač tudi malo z mojim pritiskom se vedno bolj proti suhim premikamo, ker tudi glede na porabo se mi zdi, da pol suhih vin, pol sladkih, mislim, pije seveda rumeni muškat, traminec, to bo vedno šlo kot pol sladko, naprimer. Ampak spet kot en trend, težnja je bolj k suhim, ja. Mislim, tudi sama jih raje pijem, se mi zdi, da odvisno od sorte, ampak nekatera štajerska vina so potem bila se bolj pokažano vino, kot pa če še teh par gramov sladkorja včasih lahko malo, se mi zdi, da maskirano. Ja. Ampak seveda, to je vse pač od stila odvisno in od vlastnih preferenc potem tudi. Tudi lažje jih je potem kombinirati, ne, na različne načine, recimo s hrano, če se spet. Ja. Čeprav potem je spet, ne, pri nekaterih hrani pa teh nekaj gramov ali pa 10 gramov sladkorja pa zelo prija, ne, tako da vse je odvisno. Na srečo je toliko vin, kolikor je okusov in toliko okusov, kolikor je verjetno vina, ne. Eno vprašanje se še zmeraj nekako dotaknem, ti si ga odgovorila bom rekla, na več načinov že. Prvo je, recimo, ko govorimo o vinskih zgodbah, seveda vino kot produkta, ne. Ti si omenila, imate novo klet, verjetno tudi degustacijski prostor, potem kmetija, okuse, ne. Kako se ta osnovna dejavnost dopolnjuje potem z ostalimi dejavnostmi, ki jih nudite pravzaprav pri vas? Ponujamo degustacije, ki jih ponovadi vodim jaz. Imamo tudi en prostor za malo večje skupine. V pripravi pa še ena degustacijska soba iz stare kleti, ki je pod našo hišo, kjer so pač velbi in je taka zelo rustikalna, ampak to še trenutno malo čaka, ker še moramo druge stvari preurediti.
ampak ponujamo tudi narezke iz lastnih mesnin, ki jih pridelamo potem iz svin, ki jih imamo, pa tudi iz goveda. Tako da to je nekako naša ponudba, no, v glavnem. Okay. Kje se vidiš, recimo, kje vidiš sebe, vašo klet, če se ne 5-10 let? Oziroma, po čem si tudi mogoče želiš, da je Jarenina prepoznavna na splošno? Saj, tudi to je vprašanje, s katerim se trenutno, se mi zdi, da kar intenzivno obadam, no. Kaj bom sama čez 5 let delala. Mislim, definitivno doma v kleti. In tudi to rada bi pripeljala nivo naših vin više. Okay. Vem, kje še imamo stvari za dodelati, izboljšati. Tudi cela klet še ni popolnoma končana, ker smo šli malo bolj počasi. Vmes, ko smo začeli graditi, naprimer, smo imeli 100% točo, potem še pozebo, hkrati smo sadili nov vinograd. Tako da je pač in ekonomsko in fizično pač kar naporno bilo. Tako da zdaj pač počasi nadgrajujemo, ampak imamo pač kar nekaj front odprtih in potem in v kleti je treba izboljšati posodo in pač tudi to bo en izmed vidik, kjer bomo potem lahko izboljšali vina, tudi poenostavili delo. Okay. To da, mislim... Veliko je še. Veliko še je za delati. Veliko je še, ste na dobri poti oziroma si na dobri poti. Mislim, v glavnem je torej plan za naslednjih 5 let so izboljšave. V glavnem, no. Okay. Tako da. Odlično. Veselimo se vseh njih, vseh aspektov. Kaj bi pa mogoče sporočila vinoljubkam, vinoljubcem na splošno? Kaj je tvoja, recimo, ena taka teza, popotnica njim za naprej? Se, naprimer, pri teh delavnicah za degustacijo, ne, jih je potem vedno vprašanje, pač, katero vino je pa zdaj dobro. Ne. In pač vedno je tisto je vino dobro, ki je tebi dobro. Pač to je najbolj pomembno. Se mi zdi tako, da pač ne se ustrašiti, pa tudi, če vas kdo moče po strani pogleda, pač se ne bojo oni pili tega vina, vi boste to pili. Pač, če pa kaj zanima, pač vsi, ki se ukvarjamo z vinom, smo veseli vprašanj. Vedno radi, mislim, tudi jaz se najraje pogovarjam o vinu, tem na več vem, mi je najbolj ljubo. Pač naj čim več poskusijo, čim več sprašujejo. Pač se mi zdi, da to je najboljši način. No, in to popotnico oziroma sporočilo bova prenesla tudi vsem našim poslušalkam, poslušalcem, vsi, ki nas gledate. Poskušajte, odkrivajte okuse in spremljajte naš podcast še naprej. Jerneja, hvala, da si bila moja gostja. Z veseljem. Bilo mi je v čast in še enkrat hvala za povabilo. No, se vidimo na vinski degustaciji. Super, komaj čakam.